In Maša, kako ti je losos? Božanski. Dobar je, ne? Božanski, to je pravi. Te besede že tako dolgo nisem slišal in mi je kar pogrela srce. Vidim, Maša, da pogleduješ proti sladici, ker te zanima, kakšno... Ajo, jaz sem pa mislil, da Maša mene gleda, pa daj, no. Ne, sladico, prijatelj. Sladico. Ja, ja. No, lahko bi mene gledala kot sladico. Jaz mislim, da se stvari stopnjujejo. No, ni treba zaključiti. Dežan, v bistvu si čisto redo, Franci. Ne, mami, ni. Daj, pa cela rdeča si, zdaj kaj pa, Maša? Ja, Nino, to je zaradi zaradi svetlobe take. Maša, nam rabiš kaj povedati? Už kaj podelila. Dobre, ne vidite nič. Daj, daj nam, prosim. Ja, glej me stran, prosim. Glej me stran. A ti sladico pa nesem, da se boš bolj počutila. Ti se niste barve, kaj vna sladica. Res si, ja. Kaj si roza? Maša je očitno nekoliko dovzetna za te komentarje. Ja, zelo zanimivo je, da je ta dinamika med njima posebna. In da v bistvu je to edina stvar, ki Mašo nekako odvrne od te njene osrediščenosti, kar se tiče distance do vsega. Tako, se pravi, v bistvu se edino ob takem primeru vključi in tako se nekako aktivira. Na zdroje, Maša. Maša, na zdroje. Maša. Današnja večer je bila meni tema. Uživa tema, res. Je pa se pokazalo na dosti, kje stojimo in kdo je kakšen je v resnici. Ti to vidiš meni? Ja, ja, se to. Neka. Vsaj nekdo ne se ima dobro. Tako, vsaj nekdo. Vse se nas ima več dobro, Tina, tako by the way. To je Mary. Mary drugače, pa ime se sredi. Mina je tla dol. Tudi jaz si težko zapomnim. No, evo, pa smo tam. Pa smo tam roko. Anita. Imena se hitr zamenišajo. Anita. Meni se zdi, kot da Maša in Žan rahlo flirtata. Ja. To. Le s čim ji Žan sproži ta adrenalin, ki je potreben. Morda pa je že sama okoliščina flirtanja z osebo, ki ima zraven ženo, oziroma tudi, ko ima ona zraven moža, tista, ki sproži ta adrenalinski odziv. Morda res, ja.